Živjo. Danes vam bom pripravil en zelo hiter, preprost recept, in sicer spomladanskega piščanca, špargli ter panceto. Jaz predlagam, da kar začnemo. Za pripravo te jedi potrebujemo piščančja prsa. Odrežemo jih na polovico, odstranimo mali file ter ga zarežemo na treh delih. Pazimo, da ga ne prerežemo čez. Če so prsa večja, ga lahko zarežemo tudi na štirih delih. Seveda, te jedi, če je spomladanska, ne more biti brez šparglov. Šparglje vzamemo, odstranimo oleseneli del. Najprej piščanca popopramo, posolimo. Potem vzamemo panceto, jo damo v sredino zareze ter notri vstavimo špargel. Tako nadaljujemo za vse štiri preostale. Ko imamo piščanca napolnjenega, na štedilnik pristavimo ponev, na katero zlijemo malo olivnega olja. Piščanca obrnemo navzdol. Prav tam, kjer smo filali, ga obrnemo navzdol. Popopramo. Ter posolimo. Približno 5 do 6 jagod in ga prerežemo na polovico. Še črne olive, ki jih malo narežemo. Lahko si pustite tudi cele. Za omako bomo potrebovali še 3 do 4 inčune, svežo baziliko, maslo ter malo suhega belega vina. 2 kocki masla. Okoli piščanca dodamo vse ostale sestavine. Dodali bomo vino in vse skupaj pustili približno 10 minut, 10 do 15 minut, da se lepo peče na zmernem ognju. Jed je že pripravljena. Sedaj je pa čas, da jo postrežemo. Dodamo še čisto malo olivnega olja. Želim vam dober tek.